Spoštovana Ivanka, dovolite, da čestitam v svojem imenu in seveda v imenu krajevne skupnosti za pridobitev, ki je v ponos celemu kraju. Želim vam še veliko plodnih let na vašem literarnem in pesniškem ustvarjanju. Mi smo pa prinesli pušnica, bomo pa na koncu po tej prireditvi malo pripomogli. Thank you.